Resno do danes, v pogumu pa bo nekaj povedal, ker ta akta kot takšna zajema tudi njih, pa bi prosil, da eden od novinarjev prije sem pa pove svoje mnenje. To je pa cenzura medijev. Vse veste, da ne smejo se objaviti. Ker jaz verjamem, da tebe 90% medijev bi marsikaj povedal, sam imajo cenzuro, ne, ker pač lahko službo zgubijo. Tako kot naši policisti, ki nas čuvajo, če se jim priključijo, bojo službe zgubijo. Že tako in tako jim bojo dejali odpovedi, znižali plače, že tako delajo za tistih jebenih 700 evrov. V glavnem, ja, stvar je taka, da pač nekako so tudi v Evropi rekli akti ne, ampak samo na neki pretvezi tega, ko so dali pač v presojo Evropskemu sodišču. Zakaj so dali zadevo v presojo Evropskemu sodišču? Odgovor je čist preprost. Če bo Evropsko sodišče nekako, kar upam, da ne bo, presodilo, da je akta v skladu z vsem pravicim in tako naprej, bodo lahko brez naše vednosti, če lahko temu tako rečemo, brez naše pozornosti in brez naših dovolenj, če lahko temu tudi tako rečemo, sprejeli to akto in kaj se potem zgodi, posledično zaradi tega bo akto sprejela tudi Slovenija. Zato smo danes tukaj in jaz bi se res rad zahvalil ljudem, ko so dejansko danes tudi prišli, ko se zavedajo, da čeprav je ta nekakšna obljuba zamrznitve akta v Sloveniji, teh naših politikov in pa veleumnežev, bila podana, še to ničesar ne spremeni. Naš boj ostaja in naš boj bo ostajal do takrat, dokler akta ne bo zavrjena. In zelo rad bi kmalo zelo hiter videl, da se ti skurčev papir raztrga. Moj ime je Ene Otečevi, jaz sem sami poklica novinarka, a bo s prijatelji bo javno kaj in se dobili mediji, ki upamo, da bo v moju v tistem vukaj tudi mediji zavučijo, zamisli.si in vabili vsi, ki želite sodelovati, prispevati, da se nam obrazite. In to smo dali tukaj, da najavimo svoje dogovore in to bomo brali vse meseci do vse, da čitete njimu. Vsak dan poskušajo od vse. To je dino, ko imamo. Tukaj smo danes zato, ker imamo dosti tega, da se politiki po eni strani grejo klovnost v parlamentu, če z davkoplačevalski denar in polnijo žepe, nam grozijo zakoni, ki se izmislujejo vedno nove, vedno bolj neumne, vedno bolj nelogične. Po drugi strani pa sprejemajo zakone kot je akta in si z ustavo brišejo rit. Hvala lepa.